Zdaj po moje. Ja, ja. Ah, okay. Ja, ja. Torej, nadaljujemo z filozofijo za današnji čas. Zadnjič smo v resnici že prišli do narob ugotovitve, oziroma do ugotovitve, da filozofija v nobenem času ni za tisti čas. Da je filozofija vselej za nek drug čas, ne za tistega, v katerem se dogaja, naprimer, kakšno predavanje, kot je tole. Zakaj ni za tisti čas? Ena usporednica nam pomaga to misliti. Vsak od vas razmišlja, velikokrat razmišlja o svoji prihodnosti in razmišlja, kaj bi ali pa bo počel v prihodnosti. V bližnji prihodnosti, v daljni prihodnosti ni pomembno. Gotovo je res, da se kdaj tudi vprašamo ali pa vprašamo drug drugega, kakšna bo naša prihodnost. Ali pa kakšno prihodnost bi želeli. Tako razmišljanje je lahko tudi zelo družbeno aktualno. In v časih, v kateri živimo, tudi je. Zelo smo zainteresirani, kakšna bo prihodnost, naprimer te družbe ali pa te države, ne samo nas samih. In gotovo smo zainteresirani, da razmišljamo o prihodnosti, ki bi bila lepša od te, ki je, ali boljša, da bi bila povezana z nečim, kar je dobro. Prav gotovo te razmišljamo. Če bi tako vprašanje, torej, le kakšna bo prihodnost, kaj misliš, na primer, zastavili filozofu, bi filozof odgovoril z drugačnim vprašanjem. Filozof bi vprašal tega človeka, kakšen je tvoj odnos do prihodnosti, me ne zanima prav dosti, ker me bolj zanima neko drugo vprašanje, zanimati pa bi moralo tudi tebe. In to je, kakšen je tvoj odnos do resnice zdaj, v sedanjosti? Zadnjič smo govorili o tem, da Sokrat, ko ga sprašujejo, na primer, kako vzgajati otroke, da bodo postali dobri državljani, ne samo, da najprej zastavi tem spraševalcem vprašanje, s katerim smo se ukvarjali zadnjič. Vprašanje je, ali si se pripravljen odreči lastni partikularnosti, oziroma varianta tega vprašanja je, do kakšne mere si se pripravljen odreči lastni partikularnosti. To je nujni pogoj za nadaljne razmišljanje o tvojem vprašanju, ki je, kako ima razgajati otroke, da postali dobri državljani. Gotovo je ob tem jasno, ali pa bi lahko bilo jasno, da je vzgoja za dobrega državljana gotovo tudi moralna. Da ni samo, naprimer, intelektualna, kognitivna, socialna, čustvena in tako naprej, ampak da je gotovo tudi moralna. Ko govorimo o morali in ko govorimo o etiki, pa se zadeve nujno zakomplicirajo tako, kot je razvidno iz začetnega Sokratovega vprašanja.
če bi parafrazirali samega Sokrata, bi rekli, vse ne gre samo za to, da vam jaz povem, kako boste vi vzgajali svoje otroke, da bodo postali dobri državljani. V resnici gre tudi za to, kako se boste vi spremenili, da boste lahko vzgajali svoje otroke, da boste postali dobri državljani. Na to vprašanje, na tako vprašanje, praviloma nismo pripravljeni. Ne? Pripravljeni smo dobiti na svet, kaj storiti nekomu drugemu. Kako ne jaz, povejte mi, kako ne jaz vzgajam nekoga drugega, tudi svojega otroka. Sokrat pa najprej reče, a si ti sam že vzgojen? Mogoče boš pa ti moral najprej narediti nekaj, da boš postal dober državljan, preden boš vzgajal druge, da bi postali dobri državljani. Torej, gotovo je to tudi moralno in etično vprašanje in moralni in etični zakon se vselej nanaša tudi na nas same, se ne more biti drugače. Ne? Kar pomeni, da moramo najprej mi odgovoriti na neko vprašanje. Ko se torej ukvarjamo z filozofijo, se moramo zagotovo najprej soočiti z nekim vprašanjem, ki se nanaša na nas same, ki nas zadeva. Ne? In danes smo se ravno tako lotili zadeve z nekim vprašanjem. Kakšen je tvoj odnos do resnice zdaj, tukaj? Preden začnemo razmišljati o prihodnosti in o tem, kakšen je tvoj odnos do prihodnosti, ali pa o tem, kaj bi si želel, ne, kakšne so tvoje pričakovanja glede prihodnosti in tako naprej, je dobro odgovoriti ali poskušati odgovoriti na vprašanje, kakšen je tvoj odnos do resnice zdaj, tukaj, na tem trenutku. Tudi to je vprašanje, na katerega ljudje predvsem niso pripravljeni. S tem vprašanjem ne računajo in gotovo jih lahko tudi spravi v zadrego. Kakšen je moj odnos do resnice? Ali jaz to vprašanje sploh dobro razumem? O čem sploh govorimo, ko govorimo o resnici? Ali govorimo o tem, koliko je 2×2? Ali je to resnica, če rečemo, da je 4? Ali je resnica kaj drugega? Ali se nanaša na kaj drugega? In seveda že lahko slutimo, da najverjetneje, če se ukvarjamo s filozofijo, resnica ni izreda podatkov ali znanja, kot bi rekel Alain Badiou. Znanje nam pove, da je 2×2=4, to vemo že s osnovne šole. To z resnico, kakšne prav posebne zveze nima. Resnica ni iz tega registra. In ljudje, ki zelo veliko vedo, ki imajo veliko podatkov, ki so recimo enciklopedije na dveh nogah in zmagujejo na kakšnih kvizih na televiziji, ni nujno, da imajo sploh kakšenkoli resen odnos do resnice. Ni nujno, tako da ga imajo. Nujno pa gotovo ni, ker kopičenje informacij in podatkov samo po sebi ničesar ne prispeva do našega odnosa, ali pa k našemu odnosu do resnice. Naprimer tukaj in sedaj. Zdaj, ko govorimo o resnici, bi že lahko slutili, da ima najbrž kakšna resna zveza z resnico, torej naše lastne eksistence. Tukaj vidimo, kako se Sokrat vedno znova obnaša tako, da tisto vprašanje, ki ga mi naslovimo na njega, na nek način vrne nam sami. V malo drugačni obliki. Torej, mi smo najprej tisti, če vprašamo Sokrata, ki bi morali odgovoriti na kakšno vprašanje. Ne on. Torej, filozofija ni zakladnica znanja in filozof ni zakladnik tega znanja, kateremu se obrnemo v določenem trenutku, ko recimo ne vemo odgovor na kakšno vprašanje in si mislimo, on ga ve, ker je pametnega, ki se ukvarja s filozofijo, nam ga bo povedal. Ne bo nam ga povedal. Zagotovo nam bo pa zastavil kakšno dobro vprašanje. Ne bo nam zastavil katerega koli vprašanja. Zastavil nam bo dobro vprašanje. Dobro vprašanje so zahtevna. Dobro vprašanje so naporna. Dobro vprašanja nujno terjajo od nas neko srečanje s samim seboj, soočanje s samim seboj. Brez tega filozofije prosto ni. Danes sem dobil eno pismo, v kateri pošiljatelj citira nekega, ali je bil pisatelj ali pa pesnik, kaj takega, mora biti. Citat gre približno tako, da čisto na začetku, torej uvodoma ta pesnik ali pisatelj ugotavlja oziroma trdi, da je vsaka filozofija prej ali slej nesrečna. Moje mnenje,
jaz nimam mnenja, moja ideja, moja zamisel je ravno nasprotna. In je povezana s tem, o čemer sem prej govoril. Filozofija, o tem bom govoril danes, je po definiciji optimistična in je afirmativna. Filozofirati v nekem smislu ne pomeni toliko upirati se ničemu, ne pomeni toliko dokazovati kakšnega znanja, to dela znanost. Filozofija ni znanost. Ne dela tega, ampak je afirmativna, nekaj afirmira. Danes bom skušal spregovoriti, kaj afirmira v luči vprašanja, ki ga nihče ne razume, kot je bilo prej rečeno, zelo meni vprašanje naslova, v luči tega, kar imenujemo poseg. Upravičeno govorimo o posegu, upam, da bo to razvidno, neskončnega. Obstaja nekaj, kar imenujemo poseg neskončnega v našo vsakdanje. O tem bom govoril. In se bom, sicer zelo posredno, pa vendarle, naslavljal na Leibnica. Kot verjetno veste, vsaj nekateri izmed vas, se je Leibnic, tako da kot vse življenje, zelo intenzivno ukvarjal z neskončnim. Z vprašanjem, kako razumeti neskončno, med drugim tudi recimo z infinitezimalnim računom. In Leibnic je napisal ogromno. Napisal je tako veliko, da je večji del njegovih rokopisov še zdaj v obliki rokopisov, ki jih še niso uspeli urediti, spraviti v knjižni obliki in izdati. Ogromno torej teh zapiskov je še preprosto v arhivih. Tako da vsi čisto dobro ne vemo, kaj je vse Leibnic povedal o infinitezimalnem oziroma o neskončnosti. Torej posredno se bom naslavljal in Leibnic in črpal iz njega, med drugim bom tudi komentiral en kratek stavek, en zapis, ki ga je najti v enem pismu. V tistih časih, recimo v 17. stoletju, so filozofi praviloma napisali ogromno pisem. Dopisovali so se med seboj, pa tudi s svojimi meceni, oziroma dobrotniki, oziroma ljudmi, tako takrat navadni, ki so bolj si bili njihovi zavetniki, ali pa so imeli denar, so finančno podpirali. No in Leibnic je v enem pismu vojvodinji, mislim, da se je pisala Elizabeth Charlotte, pa še nekaj, ampak ne vem, če zdaj natančno kaj, sem že pozabil. To je bilo konec leta 1696. V tem pismu Leibnic razmišlja, razpravlja o neskončnem in v enem trenutku reče, zapiše, da skoraj bi rekel, da malo potoži, skoraj kot da bi se pritoževal. Ni sicer čisto tako, ampak blizu. Češ, pravi, piše o vojvodini, ne, kako niti matematiki, niti filozofi ne vedo prav dosti o tem, kako je neskončno prepleteno z našimi vsakdanjimi življenji. In ima prav. In jaz bom poskušal pokazati, da ima Leibnic prav. Kje ima prav in zakaj ima prav. Da je torej neskončno neprimerno bolj prepleteno z našimi sedanjimi življenji, kot si mislijo celo matematiki in filozofi. Poleg tega bom spregovoril še o štirih morda ključnih dimenzijah filozofije. Štirih. Obstaja štiri ključne dimenzije razsežnosti vsake filozofske misli, kar pomeni, da bom spregovoril o nekaterih pogojih filozofiranja. Torej, brez teh štirih razsežnosti ne moremo govoriti o filozofiji oziroma o filozofiranju. Na koncu bom spregovoril še neki usporednici, ali pa mogoče celo na začetku, ne vem, bom imel. Mogoče celo na začetku, zdaj na nadaljevanju.
Spregovoril bom o tem, kar neposredno izhaja iz Sokratovega odnosa do sogovorcev, o čem smo že zadnjič govorili. Če ste zelo pozorni, ko berete Sokratove dialoge oziroma razprave, ki jih je Platon zapisal, morate ugotoviti nekaj, kar je sorazmerno preprosto. To se sorazmerno hitro da ugotoviti, to lahko ugotovite že na gimnaziji, ko se prvič srečujete z filozofijo. Ugotovite namreč, da je Sokrat neverjetno ustrajen. Da se ne zadovolji z razgovorom po 5 minutah. Njegove razprave, sogovorci lahko trajajo zelo dolgo, lahko trajajo tudi nekaj ur. In če bi bilo po njegovem, bi trajalo lahko tudi nekaj dni. On ima čas. On ima zelo velik časa. Sicer je malo zelo premoženo, kot pravijo, ampak vseeno, ali pa morda on dobro. Se mu ne mudi domov. Sej ti povem, da v glavnem čas ima. Ali gre samo za to, da ima Sokrat čas. Kar seveda med drugim že pomeni, da filozofija sama terja čas. Jaz vam najraje, če kdo reče, daj mi na brzino povej, ne vem, o čem piše Hegel v Fenomenologiji duha. Na brzino se ne da, če imaš pa veliko časa, se pa lahko usedeva. Seveda pa ga ponovat nimajo in pa sem jaz čuden, ker če bi dobro razumel, kaj je Hegel hotel povedati, bi to povedal v 3 stavkih. Se jaz ti lahko povem v 3 stavkih, sem pa ne bo noben ničesar razumel. Se, ni čist tako, ampak dal bi se. Torej, za filozofiranje potrebujemo čas, oziroma potrebujemo zelo veliko časa. In Sokrat se ga vzame. In zato so njegovi sogovorci v določenem trenutku že precej nestrpni, kaj ti zdi se, da pogovor nikamor ne vodi. Sokrat nenehno zastavlja vprašanja in sogovorci so že utrujeni, ker sicer jih on vodi, ne, jih vodi, tako da v glavnem govorijo da ali pa ne, oziroma v glavnem se itak sam strinjajo z njim. Ampak pomembno je vprašanje, zakaj Sokrat ne izpusti svojih sogovorcev, da bi šli lahko domov, da bi se izpočili, da bi šli, ne vem, kaj prigrizni. Zato pa mora simpozij trajati, recimo, nekaj časa, pa znamo mora biti hrana, ker se ljudje postanejo lačni. Zakaj torej Sokrat ne spusti svojih sogovorcev? Kaj pravzaprav hoče od njih? Gotovo, da hoče priti do nekakšnega konca. Vprašanje je seveda, kakšen ta konec je. Če smo začeli razpravljati o je čisto vseeno o čem, recimo ali se mesarji spoznajo na svoj poklic, ne, so proti vseen, kje začnemo. Potem seveda je dobro vprašanje, kdaj bo debate konec. Kako bomo vedeli, da smo prišli do kakšnega sklepa, zaključka, konca, da gremo lahko domov. Kako to lahko vemo? Nekako ni vnaprej nujno, da vemo. Ok, kar seveda že pomeni, da ima verjetno misel sama svoje zakonitosti oziroma svoj čas. In da si moramo vzeti čas, da bi se ji posvetili. Da ne more biti obratno. Da misli ne moramo narekovati ritma ali pa ne moramo odrejati, koliko časa se bomo z njo ukvarjali in kdaj bomo imeli tega dovolj. Nikakor ne. In to ve, ali pa vsaj intuitivno ve vsak človek. In to je pomembno spoznanje za razumevanje lastne eksistence. Za vsakega človeka je tole pomembno. Pomembno je namreč vsaj intuitivni občutek, da nas, vsakega posebej v življenju, ženejo določeno vprašanje. To izkušnjo ima zagotovo sam. Da ga ženejo vprašanja. Da se z nekaterimi vprašanji ukvarjamo nenehno in vedno znova. In da imamo vsaj občutek,
da se vsaj zdi, kot da vsaj nekaterih vprašanj ne moramo izčrpati. Danes, na primer, me je ena dijakinja vprašala, kako bi se ona lotila ene seminarske naloge, ker smo se tako dogovorili, ne? Kako bi se ona lotila ene seminarske naloge, v kateri bi jo zanimalo vprašanje. Vprašanje je, zakaj ljudje verujejo v Boga? To je zahtevno vprašanje, zelo zahtevno vprašanje. In tudi tako je odgovorila, da mogoče je pa to vprašanje prezahtevno za njo, da je še premlada in da mogoče se ga pa ne bi lotila, kar sem rekel, da ni nič hudega, da nikoli ne moreš biti premlad, se ga pač lotiš tako, kot se ga v danem trenutku lahko lotiš. Koliko si zmožen, ti imaš pa se še vse življenje pred seboj, da se zdi nikoliš. Gotovo je to eno od vprašanj, s katerim se ukvarjamo vedno znova. In vprašanj se cel kup drugih vprašanj, ki nas ženejo. Ki bi se jih morda radi lotili, ali pa se jih lotevamo, ali pa bi se jih radi lotili še s kom drugim, pa recimo ga nimamo, ali pa imamo malo časa, ali pa kaj podobnega. Ampak gotovo je to res. Vprašanja nas ženejo. Nekatera vprašanja še zlasti. In filozofija je s tem že zelo povezana. Je že zelo povezana. Filozofija ni množica odgovorov na tako vprašanje, kot bi morda kdo pričakoval. Filozofija pravzaprav pomeni to, kar lahko izpeljamo iz začetnega razmisleka ob vprašanju, zakaj Sokrat ne pusti svojih sogovorcev zlepa od sebe. Ne pusti jih ali pa ne spusti jih zato, ker obstajajo vprašanja, na katera dokončno morda ni sploh mogoče odgovoriti. Zdaj, obstajajo vprašanja, ki se jih lotevamo vedno znova. In obstajajo vprašanja, za katera morda sploh ni pomembno, da bi prišli do kakšnega odgovora, naprimer dokončnega, ampak je mogoče bolj pomembno, da se jih sploh lotevamo. Morda je pomembnejše, da se z njimi ukvarjamo. Morda je pomembnejše to, kar se lahko zgodi kot stranski učinek našega lotevanja vprašanj. Kaj je stranski učinek? O tem nam ravno tudi govoriti in sicer tako, da si bomo ogledali eno usporednico z tem, kar se dogaja v analizi. Najprej se bomo vseeno lotili štirih temeljnih koordinat razsežnosti vsake filozofije, torej brez teh koordinat filozofije kratko malo ni. To je lahko tudi uvod v razmišljanje, kaj moram storiti, da bi se lahko resno lotil filozofije. To je vprašanje, s katerim bi lahko začeli, na primer, v gimnazijah. Ko se mladina prvič sooča s filozofsko mislijo, je dobro pomisliti prvič, ali so se sploh pripravljeni lotiti, da, zdaj, če je na urniku, se moraš, če ti ni všeč, a ne, če pač hodeš v gimnazijo, pa tudi temu se je dobro sestaviti to vprašanje. A sem jaz sploh pripravljen se soočati s filozofijo oziroma izpolniti pogoje, ki jih sama filozofija terja. Torej, filozofija ni nekaj, kar preprosto vzamemo, tako kot vzamemo kakšno dobrino, ki jo lahko tudi kupimo. Filozofija terja po definiciji, da nekaj naredimo sami seboj. Ker drugače preprosto ne bomo filozofirati. Kaj torej terja? Prva razsežnost filozofije je verjetje. Ko se lotevamo filozofske misli, filozofiranja, najprej nujno nekaj verjamemo. In ni nepomembno, da rečemo, da to verjamemo. Nekako ni nepomembno. V kaj torej verjamemo? Verjamemo v matematiko, verjamemo v logiko in verjamemo v razum.
V to verjamem. Zveni, morda zveni trivialno, pa vendar ni. Zakaj ne? Če v to verjamemo in se lotimo filozofske misli, čeprav, torej, če izpolnimo ta prvi pogoj, če se lotimo filozofske misli, se zelo hitro znajdemo v zanimivem položaju, začnemo namreč ugotavljati, da je okrog nas veliko pojavov, za katere bi težko rekli, da so razumni, da imajo kaj skupnega z logiko, da o matematiki ne govorimo. In še bolj pereče, če lahko rečem, za koga lahko tudi traumatično bi bilo ugotavljanje, da tudi sami v življenju kdaj naredimo kaj takega, kar nima prav dosti zveze ne z logiko, ne z matematiko in ne z razumom. In če bi brali, recimo, Freudove tekste, bi ugotovili, da je psihoanaliza med drugim tista znanost, ki se zlasti ukvarja z našimi simptomi. Kaj pomeni ukvarjati se s simptomi, naprimer na vsakdanji ravni, na ravni vsakdanjega življenja, preprostega vsakdanjega življenja? To izkušnjo ima zopet vsak človek. To je izkušnja, to je tista neprijetna izkušnja, ko rečemo samemu sebi, se jaz vem, da bi moral narediti to, ali pa ono, ali pa tretje. In potem sledi nadaljevanje, ki ima vedno enako obliko. Ampak, ne morem, se mi ne da, ne bom danes, bom kdaj drugi. Vse jaz vem, da bi moral skušati, ne, za 30 kil, ker jih imam preveč, ne, ker to ni težko ugotoviti, da jih imam preveč. Ampak, se pravi, razum mi pove, da bi bilo dobro, recimo, skušati za 30 kil, zelo logično mi to zveni, da bi bilo dobro. In matematično se ta zelo fajn zračunati, koliko kilokalorij je preveč v mojem telesu nakopičenih obliki energije, maščobnih celic, tako da, tako da. Zelo trivialen primer sedanjega življenja, pa vendar se veliko krat zgodi, da rečem, ok, verjamem vse to, ampak in potem naredimo kaj drugega. Zelo preprosto zadeva. Vsakdo ima to izkušnjo. Pripravljeni smo verjeti, da so stvari logične na tem svetu, da jih razum lahko dojame, da jih lahko pojasni, da, kot pravijo nekateri matematiki in tudi filozofi, je Bog najverjetnej matematik in celotno vesolje v Boga matematične enačbe in pravila in zakone in tako dalje. Tudi naše telo jih v Boga, naši možgani jih v Boga. Naši možgani so v veliki meri matematični algoritmi, s katerimi mogoče nenehno procesirati pač informacije, ki jih vidimo. Vse to z lahkoto ugotovimo, pa vendar veliko krat rečemo, ok, prav, naj tako bo, ne, verjamem, da tako je. Na tem svetu je ogromno vraževerja. Ogromno vraževerja. Ko rečem ogromno, mislim res ogromno. In seveda ob tem se že lahko zaustavimo, govorimo o filozofiji za vsakdanji čas, vsakdanji življenje. Druga koordinata. Če se hočemo ukvarjati s filozofijo, moramo verjeti še nekaj. Verjeti moramo, da obstaja nekaj, kar imenujemo univerzalno. Da obstajajo, na primer, univerzalne ideje. Da obstajajo univerzalne ideje, to so tiste ideje, ki so večne in nespremenljive. To so tiste ideje, ki jih je Platon postavil v svet idej. Verjamemo, da obstajajo dobre univerzalne ideje. Ena od njih je na primer ideja svobode. Ena od njih je ideja pravičnosti. Gotovo da je. Ena od teh idej, univerzalnih idej, je ideja resnice. In tako naprej. Ena od univerzalnih idej je tudi ideja zla.
Če torej verjamemo v univerzalno, verjamemo, da je možno misliti univerzalno. Spomnite se, da ljudje pogosto, ko se soočijo z filozofijo, zamahnejo z roko, češ, da je to neumno nakladanje, abstraktno, žlobudranje in kar nekaj. Filozofija ne more biti nič od tega, ker filozofiramo lahko šele, ko verjamemo, da obstaja univerzalno in da razum lahko misli univerzalno. Filozofiranje najprej pomeni misliti. Misliti univerzalno je v vsakem primeru dobro. Zakaj? Spomnimo se tega prvega vprašanja, s katerim se Sokrat naslovi na svoje sogovorce. Kaj ste pripravljeni narediti z lastno partikularnostjo v odnosu do resnice, bi danes rekli, a ne v luči tega današnjega vprašanja, ali v odnosu do univerzalnega? Kaj ste pripravljeni narediti? Ali bi bilo treba kaj narediti? Seveda bi bilo treba kaj narediti. Zakaj? Zato, ker človek, ki je potopljen v lastno partikularnost, se pravi, človek, ki ima svoje mnenja, ki ima svoje ideje, ki ima svoje izkušnje, ima svoje spomine, svoj način življenja, tako dalje, tako dalje, in vsakdo ga ima. Če je potopljen v to, ne more nikamor napredovati. Zakaj ne? Zato, ker zgolj obnavlja in ponavlja isto. Ali pa skuša ohraniti svojo partikularnost. Ali pa jo skuša nakopičiti, povečati, ampak v principu jo ohranja. In iz lastne partikularnosti nikoli ne moramo razumeti partikularnosti nekoga drugega. Gledano iz svoje partikularnosti se nam druga partikularnost lahko zdi zgolj čudna. Zgolj nekaj, česar ne razumemo. Zgolj nekaj, kar se nam zdi nenormalno, nenavadno, ali pa celo še kaj hujšega, naprimer bizarno, ali pa absurdno, ali pa kaj norega. Zato je zelo težko, ali pa skoraj nemogoče, razumeti, naprimer, simptome, ki jih ljudje proizvajajo. Zelo težko je razumeti lastne simptome. Že lastni simptomi se nam zdijo čudni. Lahko si zastavimo vprašanje ob kakšnem takem simptomu, zakaj jaz to sploh delam? Zlasti, če ne me tišto v škodo. Zakaj jaz to ponavljam iz dneva v dan? V škodo mi je, ni mi všeč, rad bi se tega zlebil, pa vsem to počnem. Kako je to mogoče? Se pravi, partikularnost se nam vedno zdi čudna, nenavadna in jo ne znamo misliti. Niti svoje ne znamo misliti v celoti. Kaj še le partikularnost drugih? Kar pomeni, da je brez univerzalnosti, naprimer, brez zmožnosti človeka, da misli univerzalno, je skupno življenje tako rekoč nemogoče. Ali se absolutno ne razumemo, se zdimo drug drugemu čudaki, ne? Ali pa še kaj hujšega, kar se na žalost tudi dogaja v vsakdanjem življenju. Naprimer, nekdo je rekel, da je Hitler, naprimer, v času holokausta poskušal usiliti ljudem nekaj univerzalnega. Se ni res. Hitler je hotel lastno partikularnost razširiti čez cel svet, to pa nekaj drugega. Ali pa, če srečate, ali pa če poznate kakšnega človeka, za katerega imate občutek, da vam poskuša usiliti svoje mnenje. Ali pa vas prepričati, da bi tudi vi živeli skladno z njegovo ali njeno partikularnostjo. Velik del vzgoje lahko temelji na tem, da starši poskušajo lastne partikularnosti prenesti na svoje otroke. Če je za mene dobro, bo za njega tudi. Čim torej smo potopljeni v partikularnost in ne znamo misliti univerzalnega, smo lahko zelo hitro na spolskih tleh, da postanemo nasilni. Ali da poskušamo torej razširiti svoje partikularnosti še na druge, ne? Da bi jo drugi tudi morali spoštovati, upoštevati in tako dalje, ne? Začnemo manipulirati, recimo, če smo v nekakšni politični stranki in tako naprej. Ne? Ali pa, ne, se nam partikularnosti drugi zdijo zgolj čudne in se začnemo, recimo, braniti pred njimi, kar se dogaja
kaj se ob kakšnih beguncih, ne, ali pa ob kakšnih ljudeh, ki jih preprosto ne razumemo, pa ne bodo to, ne, Romi, ali pa geji, ali pa transseksualci, pa meni vse en kdo. Vedno znova se izkaže, da so partikularnosti predmet družbenega izključevanja, ker ljudje preprosto niso zmožni misliti partikularnosti nekega drugega ali pa niso niti pripravljeni misliti te partikularnosti in jo v bistvu že vnaprej diskvalificirajo. To se nam dogaja nenehno. No, vse zada neki mikroravni, neki res mikrovsakdani ravni se nam, jaz verjamem, kar pogosto tudi dogaja, da nas recimo drugi ljudje niso niti pripravljeni poslušati. Ko odpremo usta, poskušamo povedati kaj takega, kar se seveda drugemu zdi čudno. Nekoliko, saj meni se to dogaja nenehno. Odpremo usta, začnejo ljudje zavijati z očmi in vzdihovati, da spet filozofira. Saj me še poslušal, nisi dve minuti. Torej, gotovo se lahko velikokrat zgodi, da ljudje niso niti pripravljeni slišati drugega, ker ga izključijo že vnaprej. Ti itak čudem, ti pa ti bo. Pa ti imaš kaj povedati ali pa kaj podobnega. In to niso preproste zadeve. Gotovo se ne moremo strinjati, da je to nekaj, kar je za vsakdanje življenje čisto v redu in da je enostavno. Ker ni. Med drugim veliko ljudi trpi. Seveda, partikularnosti niso zgolj trivialne vsakdanje zadeve, kot so različna mnenja, ki jih imajo ljudje, različni načini vedenja, izražanja, različni načini, recimo, različni življenjski slogi in tako dalje. Ne gre samo za tako preproste zadeve. Ne? Za vsem tem je lahko tudi moč, je lahko tudi sila. Ne? Neka skupina ljudi ima večjo moč in poskuša delovati tako, da z močjo svojo partikularnost usiljuje drugim. Ne? Ali pa ima moč, da svoje partikularnosti se ne usiljuje drugim, ampak druge preprosto skuša izločiti ali pa izključiti, včasih celo pregnati ali pa pobiti. In tako dalje, tako dalje. Človeške zgodovine so polne takih primerov. Se pravi, gotovo je nič koliko argumentov za to, da poskušamo slediti Sokratovemu začetnemu vprašanju. Čemu si se pripravljen odpovedati? Ne zato, da boš mojo partikularnost sprejel. Ne, ne, ne. Ne v odnosu do moje partikularnosti. Veste, ljudje veliko kar to rečejo v sedanjem življenju. Vsak da naj malo popusti in bomo naredili kompromis. Filozofija pravi drugače. Ne vsakdo naj malo popusti. Vsakdo naj premisli, kakšna so razmerja med njegovo ali njeno partikularnostjo in univerzalnim. To je pravo vprašanje. Ne gre za to, da ne vem, jaz malo popustim, zato ker sem dober človek, pa vi ste malo dobri ljudje, vsakdo mečkan odstopi pa zreče, ok, za dobre odnose, ali pa za to, da bom mir v hiši, ali pa kaj takega, bom popustil. Vraga, če popuščam pri nečem, kar je dobro, v odnosu do univerzalnega, zakaj bi popustil? Zato je temeljno vprašanje je torej natanko Sokratovo. Premisli razmerja tvoje partikularnosti, ne do drugih partikularnosti, kjer je zgolj mogoče ugotoviti, moje so drugačne, od drugih so tudi drugačne, ali pa ugotavljati, a so moje lepše, ali so bolj pisane, ali so manj pisane, ali so bolj krogle, ali so bolj kvadratne, kakšne so. Kakšne produktivnosti v tem ni. Produktivnost se začne šele z vprašanjem v odnosu do univerzalnega, ali je tvoje vedenje v odnosu do univerzalnega res dobro. Ne v odnosu do sosedov, ki se drugače vedejo kot ti, se to je trivialno res, da se vedejo drugače, ker ljudje se enako skoraj ne moramo vesti. Gotovo, da se vsak vede malo drugače. In tako dalje. Ne? Ali so tvoje vrednote v odnosu do univerzalnih vrednot res tiste dokončne, ki bi si jih človek želel, ali se da še kaj narediti? Zvedi s tem. Torej, mi smo gotovo vse prevečkrat pripravljeni odstopiti, a ne, od svojega, celo takrat, ko imamo prav. Da bo mir, da se ne bomo znemirjal, da nam sosedje kaj rekli. To. In to gotovo ni prav. A ne? Zdravi, ni enostavno ugotoviti, in zato tudi je filozofija dobra, kaj se dogaja
v razmerjih med mojo partikularnostjo in univerzalni. Ok, torej druga koordinata je zagotovo ta. Verjamemo v univerzalnost. To še ne pomeni, da smo zdaj utopični, idealistični, zblojeni norci, ki živimo v enih abstraktnih svetovih, v nekih oblakih, namesto da bi živeli tukaj dale v empirične realnosti. Ravno obratno je res. Res je ravno obratno. Kaj ti? Potopljenost v lastno partikularnost. Med drugim pomeni tudi potopljenost v iluzije, ki to partikularnost ohranjajo in zdržujejo pri življenju. In vsakdo ve iz svojega življenja, kako se tudi obstaja, v slovenskem jeziku obstaja ta izraz, kako sladke so lahko iluzije. Iluzije so lahko sladke. Seveda so v principu krute, ne? Ampak lahko jih naredimo sladke. Koliko je fajn živeti v iluziji, da ni tako, kot v resnici je. Vsi to poznamo, zato tudi Freud ni skoparil, ne, z izjavami, da ljudje, oziroma da človeški ego ljubi svoje iluzije celo bolj kot samega sebe. Zamenita Freudova izjava. Torej, potopljenost v partikularnost pomeni tudi potopljenost v iluzije. In kako so lahko iluzije sladke za posameznika, so lahko nevarne za druge posameznike. So lahko uničujoče. Ljudje so lahko tudi drug do drugega torej izkoriščevalci, lahko so pijavke, lahko so drug drugemu najhujši, kako že tisti pregovor pravi, volkovi. Ne, človek človeku je lahko volk, ne, človek je človeku lahko zverina. Ne, lahko je. Ni nujno, da je, lahko pa je. In gotovo je vse to, ne, tako vedenje, recimo zverinsko vedenje do drugega človeka, nima kakšne posebne gene, zveze z geni, ne, kot bi to človek rekel, ta se pa obnaša kot žival. Ne, ne. To ima zvezo z iluzijami, v katere verjamemo. Zaradi lastnih iluzij se lahko zgodi, je kakšen človek pripravljen žrtvovati drugega človeka. Da bi ohranil lastne iluzije. Ali pa da bi ohranil lastno udobje, ali pa lastno ugodje in tako dalje, pa lastne koristi, pa lastne privilegije. Ljudje to počnejo vsak dan. Pripravljeni so žrtvovati koga drugega. Na čist mikroravni, a ne to, da se niti ne vidi, ali pa na velikih obratih, ne? Žrtvovati koga drugega. Drugi so to vojni želeli nekateri žrtvovati, kar en cel narod. To so preproste zadeve. En narod so hoteli zakurt v pečeh, vsazga posebej, naprimer. In seveda, za manj je ugotavljanje, da se to nikoli več ne bo zgodilo. Dokler časa bodo ljudje zmožni biti in ustrajati pri svojih partikularnostih in biti potopljeni vanje, bodo to počeli. In nobena dobra želja ne bo zalegla. Sej tudi Sokratovo vprašanje seveda samo po sebi ne zaleže nič, če ga človek ne vzame resno. Zaleže še le, ko ga človek resno vzame. Kaj je že Sokrat rekel? Kaj sem jaz pripravljen? Ne, kaj sem jaz sposobil. Kaj sem pripravljen? Biti pripravljen je nekaj drugega kot modrovati. Ja, se bi bilo fajn, aha, to bi bilo lahko čisto v redu. To mene ne zanima. Mene zanima, koliko si pripravljen. Nekaj narediti glede lastne partikularnosti, ali pa, kot smo danes že zastavili novo vprašanje, odgovoriti na vprašanje, kakšen je tvoj odnos ne do sosedov, do resnice, ne v prihodnosti, v sedanjosti. Ali si pripravljen to vprašanje misliti? Tukaj se začenja filozofija. Torej verjamemo v univerzalnost. Tretja koordinata. Brez katere ni filozofije. Zadnjič sem že omenil, smo že rekli, da je filozofiranje nujno nevarno. Filozofiranje je nevarno za vsako iluzijo, ker razgrajuje iluzije, analizira jih, dekonstruira jih, kot bi rekel Derrida, naprimer. In filozofiranje je nevarno za vsako oblastno razmerje.
Za vsako oblastno razmerje je nevarno zato, ker filozof preprosto ne poklekne pred nekom, ki ima moč, ki ima oblast. Filozofa to nič ne fascinira, da ima nekdo oblast, da je nekdo, ne, predsednik, ali pa papež, ali pa šaman, ali pa nekdo. Filozofa to sploh ne zanima, kdo je kdo. Filozofa zanima samo vprašanje, kaj je kdo pripravljen narediti glede lastne partikularnosti ali kaj je kdo pripravljen narediti v razmisliku glede lastnih, torej odnosov do univerzalnega. Meni vse en, kako se kdo piše. Meni to nič ne, niti mene prestraši, niti naredi meni vtisa name. Name vtis naredi šele, ko človek odpre usta pa pove 5 stavkov. Ali pa ne naredi vtisa, seveda. Nekakšnega vedno naredi. Zabravi, filozof ne bo nikoli pokleknil pred oblastnimi razmeri, ki po definiciji povedo, oziroma pomenijo možnost, ne, da tisti, ki ima več moči, v nekem trenutku udari po mizi pa reče, da je pa konc. Razprave, zdaj pa dost, zdaj bomo pa nehali, ti Sokrat se spravi domov, vi boste pa tako delali, kot v mest rekel. To je možno, to ljudje počnejo. Ampak filozofija, torej, če pošljete Sokrata domov, zagotovo ne bo šel. Sokrata lahko samo odnesete domov. To se pa da, ne? Ne bo pa učel. Sokrata ne morete utišati. Lahko ga ubijate in so tudi so ga. Ne morete ga pa utišati, ker ne bo umolknil. Ok? Ker zastopa filozofijo, torej, ne samo, da verjame v univerzalno, verjame v matematiko, razumem, tako naprej, verjame še nekaj drugega, namreč, da je, torej, verjame, pravzaprav to bolj ve celo, ne? Da je filozofija nujno demokratična. Zato ne prenese nobenih oblastnih razmerij. Ko se pogovarjamo, ko filozofiramo, ne more imeti nihče zadnje besede. Zato tudi pogovori med Sokratom in sogovorci trajajo nedogled in ko so že vsi utrujeni, Sokrat reče, ok, pojmo zdaj malo spat, malo se spočimo, jutri pa nadaljujemo, ker ni zadnje besede in jo nihče ne more imeti. In filozofi, ne, tudi nikoli ne dovolijo komu, tudi sebi ne, da bi imel kdo zadnjo besedo, ker je v filozofiji kratko malo ni. Ker, če bi filozofija prišla tako daleč, da bi nekdo imel zadnjo besedo, bi s tem filozofija ne izpolnjevala tega tretjega pogoja in ne bi bila več filozofija. Torej, filozofiranje je možno samo, če nima nihče zadnje besede. Kar je seveda spet silno pomembno za vsakdanje življenje. To ni neka abstraktna ugotovitev. Kolikokrat, na primer, starši reče svojim otrokom, tako bo, kot jaz pravim. Koliko je med ljudmi zastraševanja? Sam odpri usta, pa boš že videl. Koliko je odkritih groženj? Koliko je preprosto nasilja? Ko se ljudje spravijo na nekoga, recimo, ki govori jezika, ne, tako kot Sokrat. Sokrata, kot sem že rekel, lahko samo ubijate. Ne morate narediti nič drugega. In zdaj, če pomislimo, kaj je bolj abstraktno? Filozofija, ki med drugim pomeni tudi, na primer, v vzgoji otrok, pomeni imperativ. Pogovarjajmo se. A z otrokom? Ja, se tudi z njim mogoče pogovarjati. Ker je razumno bitje, ne, ker ima razum, ker ima možgane, ker za njega tudi velja logika, pa tudi velja matematika, pa tudi velja univerzalno. In spet, zelo preprosto vprašanje, ki ga Sokrat naslovi, recimo na vzgojitelja, je, koliko časa si pa ti pripravljen pogovarjati z otrokom? Oziroma, koliko je tistega časa, preden znoriš, postaneš živčen in otroku rečeš, zdaj pa dost, tako bo, kot sem jaz rekel. In tega čist preveč, če mene vprašate. Kaj je zdaj bolj abstraktno? To, da recimo prestrašite otroka ali ga ali mu tako ali drugače date vedeti, recimo, da je nekompetenten, da ne zna misliti, ali pa celo, da ni prav, da misli. Koliko krat starši sporočijo svojim otrokom, da ni prav, da misli? Veliko krat. Ni prav, da misliš. Ti sam nared, ubogaj, kako sem ti jaz rekel, imaš kaj misliti.
ali je bolj konkretna filozofija, ki pravi o vsaki stvari, zlasti pa o primer, problemih ali pa o zagatah, na katere naletimo v svojem življenju, je mogoče misliti. To je aksiom. O vsaki je mogoče misliti. Ni take, o kateri ne bi mogli misliti. Ker lahko mislimo univerzalno. Mi lahko mislimo neskončno. Mi lahko mislimo Boga. Ni res, da lahko samo verjamemo v njega. Ali pa verujemo. Kje pa? Napisali so take knjige. O neskončnem, o Bogu in tako naprej. Če mogoče berete Leibnica, za katerega sem rekel, da sem odnosno nekto sklical, če vzamete v roke njegovo knjigo Teodicea, recimo. To vam vzame, ne vem, pol življenja skoraj, da to res preštudirate. Se tudi njemu vzeli pol življenja, da je napisal, na primer. O vsem je mogoče misliti. Vse, kot bi rekel Hegel in tudi je rekel, je razumno oziroma umno. Karkoli. In to je dejansko, ne samo demokratična drža, do vsakega mogočega drugega človeka, ne? Ampak je še nekaj drugega. Ne samo, da Sokrata ne morete ustaviti oziroma preprečiti v filozofiju, še nekaj drugega je pomenil za samorazumevanje demokracije. Veste, ljudje veliko krat reče demokracija, da je večina ima prav ali pa kaj takega. Demokracija, ko govorimo o vidika filozofije, pomeni tudi tole. Pravzaprav tudi to je Sokrat utelešal in zagovarjal. Posameznik se je, ko se loti, na primer, filozofiranja, se je zmožen upreti tudi celotnemu demosu, vsem ljudem. Če razmislek, s katerim se ukvarja, kaže, da se motijo. In obstaja primeri zgodovine, ko so se vsi ljudje motili, tako rekoč, čisto vsi ne moramo vedeti, ker nismo pač vsazga pogledali, pa prešteli in tako naprej, ne? In je imel posameznik prav, spomnite se Martina Lutra, o katerem smo tukaj že govorili. In v tej luči je spet dobro premisliti, kaj je filozofija za današnji čas. Kaj je Martin Luther, recimo, če bi v enem stavku, če bi mi bilo pravi, ok, povej mi na kratko, kaj je Martin Luther takega naredil, da se ga spominjamo? Martin Luther je na nek radikalen način naredil to, kar izvira iz same definicije filozofije. Kaj je to? Vrnil se je k Jezusu Kristusu in ponovil v njegovem času, se pravi Martin Luther, ne, v svojem času, v 16. stoletju, je ponovil nekaj, kar je naredil Jezus Kristus 1500 let prej. In ta njegova gesta ni bila partikularna, univerzalna. In pravzaprav ponudil, odprl možnost za novo obliko krščanstva. Ki se imenuje protestantizem, na primer. Podobno je, recimo v 20. stoletju, francoski psihoanalitik Jacques Lacan naredil v odnosu do Freuda. Se je vrnil k Freudu in ponovil neko gesto, Freudovsko gesto, zelo Freudovo gesto, to, kar je naredil Freud na začetku ali pa ob koncu 19. stoletja, to Lacan ponovil pol stoletja pozneje. Kaj je ponovil, kaj je tisto, zaradi česar se recimo, vedno znova vračamo k nekaterim posameznikom? To, kar je zares vredno pri teh posameznikih je, da so zmogli ustrajati ne pri svoji partikularnosti, ampak pri nečem, kar je imelo v tistem času status univerzalnega. In so praviloma zato plačali zelo visoko ceno. Praviloma so plačali visoko ceno, kar nam nažalost pove, ne, da ljudje niso ravno pripravljeni počakati, da bi razumeli, da bi to umeli, tega posameznika in njegovo gesto. Torej, hrbtna plat demokracije je tudi ta. Ne, večina ima zmeram prav. Ampak včasih ima pa en posameznik prav in se demos moti.
In ustrajanje pri tej drži, ne, govorimo o tretjem pogoju za vsako možno filozofijo, ustrajanje pri tem nujno pomeni, da posameznik izstopi iz svojega okolja, izstopi iz poprečja in seveda tvega, tvega zelo veliko. Tvega zelo veliko. Posameznik, ki skuša razumeti, misliti univerzalno, tvega lahko tudi svoje življenje. Zgolj zato, ker misli, zato to ni zločinc. In danes, v tem svetu, v katerem živimo, je to še zlasti pomembno, o tem bomo pa kasneje govorili. Se pravi, brez poguma ni nobene resne filozofije. Ko rečejo nekomu spet filozofiraš, pravzaprav ne vedo, kaj so mu rekli, če ta dotični zares filozofira. Med drugim to pomeni, da je zelo pogumen človek. Ker si upa misliti, na primer, univerzalno, v okolju, v katerem morda nihče noče misliti univerzalnega, ker morda vsakdo želi ustrajati pri svojih partikularnostih. In tvega, da ga bodo izključili. Tvega, da ga bodo, ne vem, pretepli morda. Ali pa, da ga bodo vsaj žalili, ali pa vsaj izmerjali, ali pa, da bodo tako drugače dosegli, da bo nekega dne preprosto umolknil. Ampak filozof, ki to zares je, ne umolkne nikoli. Tako kot ni umolknil Sokrat, dokler ni pač preprosto umrl, ne takrat jasno, da se umolknil. Torej, to je tretji pogoj. Obstaja še četrti pogoj. Četrti pogoj filozofije je, filozofiranje bomo raj rekli, je, da je posameznik zmožen, ali pa bom raj rekel pripravljen, ker zmožen je vsak, pripravljen na neko izkušnjo. Ko se lotimo filozofije, smo lahko prepričani, če bomo seveda dovolj dolgo trajali, druge, če ne bomo, da nas čaka neka izkušnja, prej ali slej nas čaka. Katera je ta izkušnja? To izkušnjo lahko dobro razumemo, če, kot sem prej omenil, naredimo eno sporednico z analitičnim procesom. Vsak človek, ki je bil kdaj v analizi, in je to res bila analiza, in je trajala tako, kot je treba, in je trajala do konca, čeprav Freud govori, ne, da v nekem smislu je analiza tudi neskončna, torej vsak da je imel tole izkušnjo. Ko pride pacient v analizo, je seveda potopljen v svojo partikularnost. To je nesporno res. In tja v analizo namreč je prišel, ker ga je tja nekaj prignalo. Prignalo je. Pacient vedno pride zato, ker je gnan. Lahko da ga ženejo kakšno vprašanja, v vsakem primeru pa ga žene trpljenje. In ko je tega trpljenja toliko, da ga več ne more, da pač zmanjšuje kvaliteto njegovega življenja, do take mere, da enostavno ni več pripravljen, tega početi, se oglasi pri analitiku. Z zmotnim prepričanjem, da bo v analizi dobil, ne vem, kakšne nasvete, kaj ne spremi v svojem življenju, da ne bo več nevrotičen ali pa da ne bo drugih simptomov. V analizi ga čaka, podobno kot v filozofiji, množica vprašanj. Analitik je v resnici filozof, ki zastavlja pacientu dobra vprašanja in seveda tudi pričakuje, tam pa ni vprašanje, koliko si pripravljen. Ker čim si stopil skozi vrata k analitiku, si že povedal, da si pripravljen. Pravi, tega vprašanja analitik ne postavi, koliko ste pripravljeni, ne vem, se ukvarjati s temi problemi. V analizi analitik nekaj zahteva. Torej, ko zastavlja vprašanja, prvič od pacienta zahteva oziroma terja, da bo odgovarjal na vprašanje resnicoljubno. V analizi ni blefiranja,
ni sprenevedanja, ni prodajanja megle in ni iluzij. V analizi nas zanima natanko to, kar je današnje vprašanje, Sokratovo vprašanje. Kakšna so tvoje razmerja v odnosu do univerzalnega? Ne v odnosu do sosedov, do mame, do očeta, do bratov, do sester, tako kot se pač pacijentu zdi. Ne? Pacijent misli, da so za njegovo trpljenje krivi oče in mama in stric in stara mama in ne vem, kdo še vse. Do določene mere, ok, je to še res. V določene mere naprej pa ni. In torej, to je prvi šok, ki čaka pacijenta. Gre za tvoje razmerja do univerzalnega. Zato se tudi pacijentov besednjak zamenja. Najprej veliko govori o očetu in mami in mladosti in otroštvu in kaj bo vse narobe, ne, kako so ga zašuštrali in kaj so vse mu narobe naredili. Čez nekaj časa bo zamenjal svoj besednjak, to lahko zlahka opazite. Ne bo več o tem govoril. Bo začel govoriti o nečem drugem. Začel bo govoriti o tem, kar terja analiza od njega. Kakšna so tvoje razmerja do univerzalnega oziroma do resnice? Ali vi poznate resnico lastnega trpljenja? Vam se sicer zdi, da so za vaše trpljenje krivi oče, mama, bla, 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 ampak to je samo pol zgodbe, ali pa mogoče še manj. Aha, in potem se začne torej, nekaj dogajati s tem pacijentom. To je tista izkušnja, ki sem prej rekel, da jo ima. Namreč, spet iz sodanega življenja vsi vemo, kolikokrat se nam zdi, da česa, kar bi lahko kdo terjal od nas, ali pa lahko tudi terjamo sami od sebe, ne moramo narediti, češ, da je to nemogoče. Ne moramo tega, ne moramo onega, ne moramo spremeniti, ma skoraj nič. V analizi se zgodi nekaj, kar je radikalno nasprotno od tega. V določenem trenutku analiza od pacijenta terja nemogoče. Tisto, kar se je pacijentu zdelo nemogoče, ali pa se mu še v tem trenutku zdi. Pa vendar terja. To, ti dve vprašanji, ki smo zastavili zadnjič pa danes, koliko si pripravljen narediti glede svoje partikularnosti, koliko si pripravljen razmisliti o svojem odnosu do univerzalnega, in oboje se zdi človeku spontano prezahtevno, preveč, nemogoče, ne znam tega, ali pa v končni fazi to me sploh ne briga, ali pa se to ni pomembno, ali pa kje tako. Ljudje imajo milijon izgovorov, zakaj se s tem ne bi ukvarjali. In ponovadi tudi se ne. V filozofiji pa se, če se le lotijo, ne? V analizi se pa morajo. Ker v analizi je tako, da so že stopili skozi vrata. So že rekli, jaz bi analizo. In ali ti reče prav. Terja torej analiza nemogoče. Kaj je v resnici nemogoče? In odgovor na to vprašanje, kaj je nemogoče, odgovor, recimo, ki je analitičen, nam odpre pot za razmislek o tem, kar je v naslovu današnjega predavanja. Kako neskončno, kako se neskončno nekaj naslavlja na nas v vsakdanjem življenju, tudi če mi tega ne vemo, in kako neskončno lahko poseže v naše življenje, pri čemer je pomembna natanko ta beseda, ki jo nenehno ponavljam, to je Sokratova beseda, koliko si pripravljen. Seveda je možno, da neskončno poseže v naše življenje, tudi če mi nismo pripravljeni in nas rasuje. To je možno, to se dogaja. Ampak bolje je, če vsaj poskušamo biti pripravljeni, ker imamo od tega lahko veliko več koristi, ker če nas nekaj rasuje, ni prav dobro. Ne za nas, ne za ljudi, ki so okrog nas. Torej, kaj je tisto, kar je za pacienta nemogoče, pa bo pacient vendarle naredil, ker analiza to od njega terja. Prvi odgovor je seveda ta preprost, ne, iz vsakdanjega življenja, namreč ljudje smo prepričani, da je svoboda v tem, da svobodno izbiramo, kaj bomo počeli v življenju, kaj bomo mislili, kako se bomo obnašali, kako se bomo oblačili, kam bomo šli, kje bomo potovali in tako dalje. Mi spontano svobodo zamenjujemo za možnost izbire. Kant, Immanuel Kant, je v kritiki čistega uma zadevo postalo malo drugače. O tem bomo govorili drugič.
Namreč pokazal je, tukaj se naslavlja na Spinozo, da človek najverjetneje res ni svobodno bitje. Da je izraz svobodna volja zelo problematičen. Vendar je človek kljub temu lahko svoboden, čeprav nima svobodne volje. To seveda zveni zelo nenavadno in zelo čudno. Kako si lahko svoboden, če nimaš svobodne volje? Kako lahko nekaj svobodno narediš, če pa nisi svoboden? Izkušnja, ki jo ima pacient v analizi, nam odgovori na to vprašanje. Njegova izkušnja torej je tale. Nekega dne, pa če analiza traja, točen čas, nekega dne pacient začuti tole. In to je nekaj, kar spet ni treba jeti v analizo, zadošča vsakdanja izkušnja. Čutijo številni ljudje. Številni ljudje čutijo, v določenih obdobjih celo bolj, kot v kakšnih drugih, čutijo, kot da ideja o predestinaciji ni povsem izvita iz trte. Spravi, čutijo, kot da bi se moralo v njihovih življenjih nekaj zgoditi, kot da je predvideno, da se bo nekaj zgodilo, le, da ne vejo, kaj. To je občutek, intuitivni občutek. Številni ljudje imajo ta intuitivni občutek. Nekaj bi se moralo zgoditi, z mano na primer, ali pa s celim planetom zaradi mene, ali pa z ljudstvom, ki mu pripadam. Občutek imam, ne, to je morda tudi eden od odgovorov, zakaj imajo tako ljudje radi vraževerje. Zakaj se pravzaprav tako množično ukvarja, kaj je Nostradamus rekel, kaj je bilo napovedano, kaj so preroki, ne, tako da si. To so predestinacije. Ne. Ljudje imajo silno radi. Natanko to, kar izvira iz občutka, ki pa je univerzalen, ki je strukturno nujen. Imam občutek, da na tem planetu, tem času, ko živim, ni moje življenje kar nekaj brezveznega, da sem tukaj zaradi res sklopa na ključi in da je moje življenje zgolj, torej namenjeno zgolj temu, da pač jem, pijem, se zabavam in živim nekaj egoizem, če se le da, ne, če nisem sirski begunc ali nekaj drugega, in da na koncu pač umrem in se reče, aha, to je bilo to. To. Torej imamo ta občutek ljudi, da to je premalo, ne, more biti še neki. Sada ben ne ve kaj. Bog. Kaj bi to bilo, tudi če to rečem, to nam nič ne pomagam, še zmer ne vemo, kaj to je. Vse si pomagamo, ne, z metaforami, z raznimi, gledamo v zoc in v ne vem kam še vse in gremo k zvezdogledam, astrologom in tako naprej, ampak vse skupaj še zmeram ne pomaga. Seveda ne, zato ker iščemo odgovor na pačnem kraju. Obstaja pa izkušnja, ni nujno spet, da je ravno analitična. To se ljudem dogaja tudi zunaj analizma. Obstaja, torej, obstaja pa izkušnja, te izkušnje so to pisane, so romanih napisane, filmih prikazane, naprej. Ki je tale? Vzemimo spet tist znameniti prizor iz filma Zadnja Kristusova skušnjava, o katerem smo že govorili. Če si predstavljate, Jezus dobi nekega dne ta intuitivni občutek. Bog se name naslavlja in nekaj hoče od mene. In pojma nimam, kaj hoče. Ok, to smo že prej povedali. Kaj zdaj? Kaj s tem občutkom naredim? Seveda, možnosti sta dve. Ena je, da preprosto poskušamo na njega pozabiti. Rečemo, to se meni sem zdi, gotov nisem jaz toliko pomembno, da glih name se je naslovil pa nekaj od mene hoče. Mogoče to samo halucinacija, ne, to nam bo ta prvi nevrolog povedal, ali pa kakšen nevropsiholog, ali pa kakšen drug strokovnjak, to se nam samo zdi. To so samo iluzije. Ne. Ali pa kaj tretjega, pa četrtega. Ne. Torej lahko na to preprosto pozabimo in se rečemo, ja, sej, naj bi še res to čist brez veze, to se moje nekje zanesene misli, pozabi, brez veze, le, vrnimo se k vsakdanjim trivialnim zadevam, jutri gremo v trgovino, zvečer gremo v kino, mogoče bomo kaj dobrega pojedel, pa popil, pa bominil. Vse skupaj to. Ne. To je ena možnost, gotovo da je.
Druga je ta, za katero se odloči Jezus. In veste, da gre najprej za 40 dni v puščavo. Ker to vzame resno. On sicer ne pride do nobenega odgovora, kaj Bog hoče od njega. Ker ga ni. On dobi eno izkušnjo, o kateri govori tudi Immanuel Kant, pa ne samo on, in dobi izkušnjo, ki jo ima vsak pacient v analizi, če postraja dovolj dolgo. Izkušnja je tale. In ta izkušnja na prvi pogled je šokantna. Človek se spontano odzove na to zahtevo, ki sem že prej rekel, da je inherentna sami analizi, se spontano odzove tako, da se brani. Na vse mogoče načine išče izgovore, zakaj nečesa ne bo naredil. Ker ne more, ker ne zna, ker ni sposoben, ker je že poskušal, pa ni ratal, ker tudi če bo poskušal, bo imel sam težave. Skratka, najde tisoč načinov, zakaj nečesa ne bi naredil, pika. In to je prva možnost. Okay. Obstaja pa še druga. In ta nas bolj zanima, ki je bolj produktivna. Ta prva je trivialna, ta nas ne zanima. Ok, ta druga pa je. Aha. Kaj pa, če Bog, analitik, veliki drugi, ni važno, kako ga imenujemo, od mene terja tole, ne, kar smo navajeni v sedanjem življenju, da ponudim nek odgovor na vprašanje, ne vem, kaj boš storil, Sokratovo vprašanje, ne, glede univerzalnega, to smo že večkrat danes rekli. Kaj pa, če gre za nekaj drugega? Kaj če moram jaz narediti premik v načinu, kako mislim samega sebe, svet okrog sebe, univerzalno, Boga in vse drugo? Kateri premik? Premik, ki je v temelju povezan z... No, pa, mogoče, to je tak psihološki izgled, mogoče je dober, mogoče pa tudi ni. Gre za neko svojevrstno samozavest. Ker to, ko sem prej govoril, je v bistvu izraz pomankanja samozavesti. Ne morem, ne znam, ne gre, nisem jaz ta prava oseba. To je pomankanje samozavesti. To je depresivno razmišljanje. Ne gre, pa toliko sem že probal, nimam energije, utrujen sem, nada se mi, itd., itd. Obstaja torej neka samozavest, ki je tale. Kaj pa če? Ne, jaz ponudim odgovor na vprašanje, kaj bo storil v zvezi z univerzalnim in tako naprej, ampak jaz sam sem odgovor na vprašanje. To je Jezusov odgovor. Jezus je odgovor na vprašanje, ki se naslavlja nam strani velikega drugega. Kaj boš storil v odnosu do univerzalnega? Odgovor, če bi ga zdaj parafrazirali, recimo Jezusa, ne, ali pa tudi Martina Lutra in tako, in Sokrata in tako dalje, odgovor je, jaz sam se ponudim kot nekaj univerzalnega drugim ljudem, ki so okrog mene. Skozi svoje delovanje, skozi svoje vedenje. To je lahko marsikaj, tako da ustvarim, ne vem, nov tip glasbe, če sem skladatelj, nov način slikanja, če sem recimo Picasso, nov način filozofiranja, naprimer, če sem Descartes, itd., itd. Kakšna bo formalna oblika tega univerzalnega, ne? Se pravi, kakšna bo nova partikularnost, če lahko tako rečem. Ne? To je odprto, to je stvar seveda potem posameznikov, kreativnosti, iznajdljivosti, čas, v katerem živijo, tako dalje, tako dalje. To je stvar posameznika, to je zdaj ne zanima. Nas zanima možnost oziroma zmožnost človeškega bitja, da samega sebe ponudi kot nekaj novega. Ta izkušnja avtomatično pomeni, da se posameznik v celoti, lahko se v celoti odreče partikularnosti, ki se je prej uklepal, morda se je življenje. Zato ta pot, recimo Jezusova pota, ne, to je metafora sicer, ne, zdaj ni nujno, da on šel reza 40 dni v puščavo. Pove natanko to. Ne. Jezus, ko pride iz puščave, naprimer, da je bil tam 40 dni, on ne pride tako, da reče k svoji mami, ne, pa k Jožefu, ne, reče, ok, jaz sem zdaj premislil ene zadeve, jaz bom še zmeraj tukaj živel, ne, mi zgornje nadstropil, bom imel svojo sobo, ki je zdaj že 30 let star, ne,
bom še zmeram ne vem kaj, dinar, kmet, karkoli že, pa ribe bom pomagal loviti. Ne. Njegovo življenje je v celoti, nenadoma, popolnoma drugačno kot prej. In vemo, kakšno je. Začne nabirati, če lahko rečem, somišljenike, oziroma se jim v odnosu do njih, do teh ljudi, ki so okrog njega, ribičev, dacarjev in tako dalje, ne, se konstituira kot nekaj novega. Jezus je nekaj novega. Za njega, kot vse, kot človeka, ne, pravzaprav ni pomembno več. Tega trenutka naprej ni več pomembno, kako se oblači, kako govori, kje hodi, kaj dela, a bo imel za zvečer jesti in tako naprej. Zato tudi zase reče, celo Tomažu Evangeliju, ne, jaz nimam kraja, kamor bi položil glavo zvečer, da bi zaspal. Jaz nimam kraja na tem svetu, jaz sem nekaj novega. Ne obstaja star kraj na zemlji, ne, kamor bi položil glavo, jaz sem nekaj novega. In ljudje, ki so okrog njega, to vsaj intuitivno čutijo. Intuitivno čutijo kaj? Da skozi to konkretno osebo, Jezusa Kristusa, da se na nje, apostole recimo, naslavlja samo neskončno. Seveda oni imenujejo Bog. Jasno, po 20 leti to imenujete Bog. Neskončno poseže v vsakdanje življenje kot nekaj novega. Seveda imajo ljudje dve možnosti, ker so svobodni, ali pa vsaj mislijo, da je to svoboda. To poseganje neskončnega lahko zavrnejo kot nekaj nesmiselnega, nekaj brezveznega, nekaj, kar jih ne zanima, nekaj, kar nima nobene zveze z njimi, tako dalje, tako dalje. Lahko na to pozabijo. Ali pa odgovorijo na Sokratovo vprašanje, ali pa obe vprašanji, kaj si pripravljen storiti. Odgovor na to vprašanje je na nek način vse. To je ultimativni, zadnji odgovor. Kaj si pripravljen narediti? Vse sem pripravljen narediti. In ko se Jezus naslovi na Judeža, on, Judež, to tudi razume. Šel bom s teboj, ampak vedi, da jaz s tem postavljam pod vprašaj čisto vse. Jaz sem pripravljen slediti tebi, ampak če ti ne boš pripravljen slediti samemu neskončnemu, ki govori skozi tebe, te bom ubil. Zdaj, v tem trenutku se postavi na kocko vse. Človek ima lahko, ni treba, da je to tako zelo dramatično, kot vezi svojim primerom, ima lahko tako izkušnjo, da se lahko njegovo življenje, njegova partikularnost v določenem trenutku radikalno postavi pod vprašaj. Lahko se jim tudi odpovem. Gre zgolj za izkušnjo. Ni nujno, da bom to tudi storil. Zdaj govorimo o izkušnji. Obstaja izkušnja, ki spet ni samo abstraktno spoznanje, ampak empirična izkušnja, ki me prežema, celotno telo mi prevzame. To je izkušnja, lahko bi to storil. Ok, morda ne bom, ampak na nek način sem se že spremenil. Ta izkušnja me je že radikalno spremenila, tudi če ne bom vsega tega naredil. Odpovedal se, ne vem, razdal hišo, prodal vse svoje oblečile, enak hodil po svetu. Torej, govorim o izkušnji, zaradi katere človek prevzame prostovoljno nase nekaj novega. In to je šele prava definicija svobode. Svoboda pomeni, da sem pripravljen in zmožen prevzeti nase novo breme, se pravi, nov način življenja, nov princip ali nove principe, ki določajo, kako se bom obnašal. Torej, svoboda je, da izberem nov način, kako bo moje življenje določeno v prihodnosti. In ta nov način nima nobene zveze z, ne vem, kopičenjem starega ali povečevanjem ali dodajanjem ali s tem, kar je recimo zelo popularno, zelo moderno v časih, v katerih živimo. Zelo moderno je, da ljudje, kot se temu reče, delajo na sebi. Danes je zelo
se zdi celo radikalno, da ljudje ne, odkrivajo svoje prave jaze in resnične notranje, avtentične globine in tako dalje. Izkušnja, o kateri sem zdaj govoril, ta analitična izkušnja, je ravno nasprotna. Obstaja torej izkušnja, da človek tisto, kar je imel za najbolj svoje, moje misli, moje spomini, moje izkušnje, moje čustva, moje občutki, vse moje, ne, da to, kar je najbolj njegovo, na nek način postavi proč in se temu odreče. To je ultimativna človeška izkušnja, ki je neposredno povezana z pogoji samega filozofiranja. Človek, ki tega ne more narediti ali pa ni pripravljen, kot bi rekel Sokrat, ne more strogo vzeto se lotiti filozofije. Filozofije se pa lahko lotite samo tako, da se jo lotite tako, kot je treba, ali pa sploh ne. Ne morete se jo lotiti na pol. Ne morete se, preprosto se ne da, ali pa na približen. Ali pa, ok, zdaj le dva meseca bom, pa pa nič več. Filozofija se rodi s Sokratom kot način življenja. In ko se Sokrat enkrat odloči za filozofijo, preprosto ne more več izstopiti. In tudi tega ni naredil. In to, kar je pa še mogoče treba dodati k temu, ne? Da nam zdaj kdo rekel, aha, ja, se je on zdaj izbral en svoj partikularni način življenja in pri njemu ustrajal do konca. Ne, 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 se je že večkrat poudaril, da je filozofija neverjetno blizu psihoanalizi. In psihoanaliza je način, kako človek analizira lastne simptome. Analiza, preden se to je znano, a ne, preden se človek loti analize simptomov drugih, mora analizirati svoje. Brez tega ni nobene resne analize. In ko človek to naredi, se nauči, kako vedno znova analizirati lastne simptome, ker je možno, da jih pač vedno znova človek proizvede. Zdaj, tisto vednost, psihoanalitična vednost, ki jo ljudje imajo, so analitiki, ki jo zagovarjajo, širijo okrog sebe in tako naprej, analitik lahko dobi samo z analizo simptomov. Najprej z analizo lastnih simptomov. In tukaj vidite, da je filozofija praktično hrbtna stran psihoanalize. Sokrat naslavlja popolnoma enaka vprašanja na filozofe ali pa ljudi, ki bi hoteli filozofirati, kot so tisto, s katerimi se obrača Freud k pacientom. Zdaj, morda najbolj radikalen pogoj vsake filozofske misli je, da filozof, seveda se o tem tudi prepriča, ko filozofira, ne? Ampak v osnovi, na začetku, preden to naredi, verjame. Filozof verjame tole, da ko se začne spraševati, recimo, ga filozofija sploh zanima, bi se tega lotil ali ne, zakaj ravno on, mogoče bi se s čim drugim ukvarjal, tako dalje, tako dalje, ne? O tem se lahko sprašuje. Ko se sprašuje, že ve, da si zastavlja vprašanja, ki se jih v resnici nikoli ne bo mogel zlebiti, tudi če se jih bo hotel. Se navezuje na tisto, ki sem prej rekel, da nas vprašanja ženejo. Tudi če jih odganjamo od sebe, se jih v resnici nikoli ne znebimo, ker so inherentni del naših eksistenc. Filozofija zato ni dodatek. Ne vem, ker ravno nimamo nobenega drugega dela, se bomo lotili filozofije. Ni dodatek k našim eksistencam. Filozofija je najbolj inherentni del naših eksistenc. V tem smislu, kot sem rekel, notranji nujni del vsake naše eksistence so vprašanja, ki nas ženejo. Zakaj smo tukaj, kaj je Bog, kaj je neskončnost, kaj je smrt, kaj na drugi strani, če sploh kaj je, je kaj in tako dalje. Ta vprašanja niso moja od Sokrata, od Descartes, od Leibnica, od Kanta, od Hegla, od Schopenhauerja, od Nietzscheja in tako naprej, ampak so inherentni del vsake možne človeške eksistence. In kaj filozofi delajo? Artikulirajo
ta vprašanja. Se pravi, artikulirajo to, kar je v, kar konstituira samo eksistenco. Ljudje lahko eksistenco, na primer, živijo, ne da bi se enkrat v življenju česa, katerega od teh vprašanj lotili. To je možno. Človek lahko preživi svoj vek, ne da bi se enkrat, samkrat vprašal o enem samem vprašanju, ki sicer konstituira njegovo eksistenco. To je ravno tako, kot da se, recimo, riba ne bi nikoli vprašala o okolju, v katerem živi. Se ne bi vprašala, ali to voda, ali ni, ali pa zakaj plava, ali pa bi se dali to, da ne plava, ali kaj podobnega. To je možno. In seveda obstaja ogromno načinov, ki jih sprejmemo v vsakdanjem življenju, ali pa sprejemamo, da se to ravno ne zgodi. Mi spontano sprejemamo, zlasti seveda v svetu, v katerem živimo, v kapitalističnem svetu, vse tisto, kar nas odvrača od tega. Gremo lahko kar po vrsti. Živimo v svetu, v katerem univerzalnost ima nobene vrednosti več. Zato, ker nam kapitalizem ponuja praktično neskončno množico partikularnosti. Danes vedno več ljudi živi lastno, kot bi rekel, ne, partikularnost in je to nekaj, kar je povzdigneno, nekaj, kar je vredno, nekaj, kar se hvali, nekaj, kar se skozi propagando nenehno širi. Živite svoje sanje, živite svoj način življenja, izberite svoj življenjski slog, ali pa ga čez dva tedna zamenjajte, če vam ni več všeč, za drugega in tako dalje, in tako dalje. Če ste pozorni na sodobne besednjake, naprimer, pa ne gre skozi medije, ne gre skozi propagando, politične razprave ali pa kaj podobnega, se boste zlahka prepričani. Ni več govora o univerzalnem. Favorizira se samo še partikularnost. In seveda, v tej perspektivi se zdi, ljudem se spontano zdi, da filozofija nima več kaj početi. Zato so mnogi že razglasili konec filozofije. Nima več smisla, o čem filozofirati, pomembno je samo še, da živimo tisto, kar se nam pač ponuja, sprejmemo za svoje in tako dalje. Naprej, ali je danes res, da verjamemo v razum, recimo matematiko in logiko. Vedno bolj se zdi, da tudi to ni pomembno. Da je bolj pomembno, da verjamemo, ne vem, političnim voditeljem, da verjamemo, ne, recimo ekonomistom, ki nam razlagajo, kaj je kapitalizem, da verjamemo, recimo, medijem, da verjamemo, ne vem, novicam, ki jih sprejemamo, in da se z njimi ne ukvarjamo. Oziroma, če že, ne, se izobražujemo, je vedno večji poudarek na kopičenju znanja, recimo. Potrebujemo uporabno, koristno znanje, pustite logiko in matematiko in razum in pojasnovanje in filozofijo in tako naprej. Sprejmite, naučite, nakopičite. Naučite se, nakopičite dovolj veliko količino uporabnega znanja in potem pač follow the money. Poskušajte obogateti, zaslužiti in tako dalje. Zdaj, tudi s tem pogojem ni nič. Dva pogoja že. Tveganje. S tem je še najlažje danes. Kakšno tveganje? Mi živimo v hedonističnem svetu. Ne rabite ni česar tvegati. Hvala Bogu, niste rejeni v Sudanu, v Afganistanu, v Pakistanu, v Siriji, na nekje že, zrejeni ste v Sloveniji. Dobro, mogoče bi bil v Nemčiji še bolj, zato ga je reka, ne v Nemčijo, ali pa na Švedsko, ali pa kaj sem, ampak nič ne treba tvegati. Današnja zapoved vsakdanjega življenja je hedonizem. Še več hedonizma. Še več užitka, še več zabav, še več radosti, še več, ne vem, sproščenosti in tako dalje in tako dalje. Se pravi, tudi s tem tveganjem ne bo šlo, da ne govorimo o, recimo, demokraciji oziroma o tem, da se danes vedno bolj uveljavlja logika, ki omogoča ljudem, nekaterim ljudem, da imajo zadnjo besedo. Danes o naših življenjih, čeprav tega neposredno ne vidimo, v največji meri odločajo bankirji. Vse odločamo mi. Odločajo bankirji, odločajo korporacije, odločajo CEO-ji, seveda tisti, ki so izvršilni direktori, pa lastniki korporacije. Se smo ravno kar protestirali, ne, proti tajnim trgovinskim sporazumom. Če se kakšni korporaciji zdi, da je treba državo tožiti, jo bojo pač tožili. Danes države nimajo prav velike besede v odnosu kapitala. Kaj šele mi, ki smo zdaj tukaj?
To je o demokraciji danes govoriti, to je čista smešnica. Kapital demokracije ne prenese po definiciji. Kapital ima zadnje besede. Vsak dan jo ima. Torej, vidimo, da nobeden od pogojev danes tako rekoč ni izpolnjen, oziroma da je skoraj nemogoče, da bi sploh bil. Tisti, ki bi si danes upal in drznil lotiti filozofije tako, da bi izpolnil vse štiri pogoje, kar drugače filozofirati ni mogoče, ne? Tvega zelo veliko. Ne? Tako kot vidimo. In je veliko vprašanje, ali je sploh še možno računati na to, kar pa vendarle je, kot sem rekel, ne, na začetku, v jedru filozofije. Filozofija ni nesrečna. Filozofija ni depresivna. Filozofija ni pesimistična, ampak je afirmativna. Sokrat ni umrl depresiven in nesrečen, čeprav je, so trije njegovi otroci zgubili očeta. Ne? Ampak je umrl z drugačnim razpoloženjem. Mogoče je bilo malo trpkosti v njegovem tistem trenutku, prevladoval pa je občutek in tega dobite, oziroma se lahko pripričate, ne vem, če berete pač zadnje Sopotove dneve, oziroma tudi njegov zagovor, ne, da je izpolnil svojo dolžnost. Tudi Jezus Kristus, zlasti je to krasno prikazano v Scorsesevem filmu, ne, na koncu reče, dopolnjeno je. On reče, dopolnjeno je. Vsaj v enem evangeliju je to zapisano. Dopolnilo se je. Dopolnilo se je, kar se je moralo dopolniti. Jaz sem izbral simbolni mandat, ki se je zdaj dopolnil. Jaz sem vse čas vedel, da bo tako. Tukaj ni žalosti, čeprav se zdi, tragična smrt na križu. Ni res. Tudi ni samomor. Jezus ne naredi samomora. Je afirmativna, ampak filozofija po definiciji afirmira novo. V današnjem svetu je dejansko veliko vprašanje, ali ni kapital že tako brez mej in tako močen, da tega ni več mogoče narediti. To je vprašanje, jaz ne trdim, da tako je. Ne? Gotovo pa je to dobro vprašanje. Čeprav nam daje misliti tudi to, kar se najverjetneje mora zgoditi. Ne? Kapital je tako autodestruktiven, da večen preprosto ne more biti. In ne bo večen. To je Marx že zdaj pokazal. Zdaj, ali bo trajalo še tisoč let, jaz ne vem. Preden se bo rasul, ampak rasul se bo. Ker dolgo časa, čeprav je to lahko tudi tisoč let, dolgo časa z iluzijami ni mogoče živeti. Če bi bilo, in to je še ultimativni odgovor na vprašanje, zakaj je sploh filozofija, oziroma kakšno se naša razmerja do neskončnega, ne? Če bi bilo mogoče živeti z iluzijami, recimo, neskončno dolgo, potem se filozofija sploh ne bi mogla razviti in the first place. Ne bi mogla nastati, ker bi bila zgolj ena iluzija več, oziroma en način, kako razvijati iluzije več. Filozofija je ravno nasprotno. Tista misel, ki ustraja, da v odnosu do neskončnega morajo iluzije prej ali slej pasti. Ker postanejo tako destruktivne in tudi autodestruktivne, da vodijo v uničenje. To je tudi Marksa, on je filozof. Vodilo v razmislekih, kaj se nujno mora zgoditi s kapitalizmom. Prej ali slej se ve. Čeprav se nam zdi, da nismo pripravljeni čakati tisoč let, pa se tudi nimamo tisoč let. Ampak kot sem rekel že prej, ne, filozofija pa ima tisoč let. Mogoče mi nimamo, mi smo smrtne bitja. Filozofija pa neskončna. Filozofija sama je neskončna. In ko ponuja novo, afirmira samo neskončno. Oziroma, če hočete, skozi filozofijo se neskončno afirmira v končnem, v tem našem končnem svetu. Pa ne gre za naša končna življenja, skozi izkušnje, o kateri smo danes govorili, ali pa ne gre za afirmiranje družbenih dogodkov, kakor so recimo revolucije, ali pa družbena gibanja, ali pa povezovanja ljudi, ki so se sposobni in pripravljeni nekega dne povezati na popolnoma nove načine med seboj, in blokirati in ustaviti obstoječe načine življenja, pa če se še tako zdi, da so ti večni in da drugače ne more biti, tako kot nam govorijo ekonomisti. Ne? Ekonomisti vsaj dan govorijo, kapitalizem je
Na nek način je večen, končen in najboljši način za... Preprosto ni res. Kapitalizem je destruktiven in to vidimo vsak dan. Danes je resno vprašanje, kako je sploh mogoče zatrjevati, da je kapitalizem tako dober sistem, če je pa destruktiven in vsak dan uničuje življenje ljudi. Ampak seveda, skozi iluzije je mogoče zagovarjati tudi to. Zdaj pa jaz občutek, da je že zdavno menil čas, ste mi okrog prinesli, tako kot zmeram, moram jaz uro samo prinesti. Torej, vse imamo časa veliko, ampak treba je tudi spati, pa ura, pa je tudi služba, tako da naslednjič. Thank you.